Доброе утро! Recepta tortice uz skodeljice najdete v enem izmed mojih prejšnjih video posnetkih. Čokoladna tortica v skodeljice, ta verzija, imam pa še čokoladno mandljevo verzijo in nutelino. Tako da, pejte pogledat in boste našli in so hitro pripravljene. Ena minuta, tik tak in super so. Zdaj sem tela delati pico, zdravo pico in sem gotovila, da sem postela v službi kvas, ki sem ga prekupila. In zdaj mora iti spet v trgovino. Tako, zdaj veste, koliko jaz pozabljam in koliko sem jaz čuden človek. Kvas imamo in zdaj lahko začnemo delati pirino zdravo pico. Recept bomo delali po tej knjižici. Knjižici receptov 2, Alenke Košir. Zdaj vam pokažem mojo antistresno terapijo. Barvanje. Poglejte, tukaj sem pobarvala že. Tu sem že pobarvala. In tu. In še dosti ne pobarvam, ha? Tu sem dobila za božička od Marije z Mosta. Kaj mene mi všeč barvat in čičkat, tako da kadar nimam kaj delati oziroma se želim sprostiti. Barvam.
Evo, to je končni izdelek. Ni zažgana, je malo bolj črna zaradi tega, ker je izpirine moke, tako da ne skrbet, ne bomo jedli zažgano. Zdaj treba pokušati, tako da gremo jaz. Dobra je, samo malo sem jo premalo solila, tako da je malo plehka, ma če ne, super.